Dobro večer, dobrodošli na septembrskem pesniškem tandemu. Moja gosta sta Peter Kolše in Denis Škofič. V pripravah smo ugotovili, da je kar nekaj skupnih osišč ali pa oprijemališč, kjer bomo poskušali nekako razpeti ta pogovor. Ker pa je vedno navadi, da je to tudi bralni večer, sem se odločila, da mogoče bi za začetek, ja, res najprej prebrali nekaj. Peter, če ti ni prav všeč brati, nič hudega, ker vam tudi jaz kako označeno, pa tudi Denis se je tako zvesto pripravil, da ima tudi on izborenih pesmi, ki bo lahko tvoje prebral, tako da... No, bo tako, da si šikal, da upravljam svoj del družnosti, bom nekaj pač, ne bomo pretiravali, ne? Ja. A boš Denis začel? Mislim, da bi kar ti. Vesela sem, da se je Peter Kolše odzval v bilu kot pesnik, ker ga pravzaprav v tem pesniškem prostoru pogrešam, čeprav ga zelo često srečujem njegovo ime z drugo identiteto, torej kritika in novinarja. Tako da bo lepo slišati. Zdaj, za začetek mogoče vidim, da imaš izbor. Iz tropin, tako da naredimo en tak lok, če je to pesniški opis. To je izbor, ja, ki je šel pred 4 leti. Trope in tropine. Vseh prejšnjih 6 pesniških zbirk, nekaj sem skušal pač skozi dolgo in kolektnih časov jih pa se stavljajo tudi na novo eno celoto. Ampak to je pač zmeri s temi knjigami, ne? Mislim, ena tretjina približno je pa novih. To je pa tisto ni nestične mišlje, ki je sicer antologija, ampak hrati je pa pa nekaj nekaj novega in se pa ne šteje, ne znam kako ne drugače, ne da moš reči, ne da je antologija čista, ne da je nova zbirka. Mogoče to ni bila najboljša strateška odločitev. Ampak jaz jo štejem kar za knjigo, tudi tako... Nekje kritike niso ocenjevali, ker je bila antologija, ne? Po drugi strani pa gre za nek... Ja. Predvidevam, da tvoj lastnik, ker ni napi izbor, ne? Plus novo postavitev, ne? Seveda, no. To pomeni, da v kontekstu dobijo že objavljene pesmi neko drugo dimenzijo. Ja, ampak glede na to, koliko je pač te poezije in koliko je vse literarnih dogodkov in koliko pa seveda stvar brez velikih težav zadrsi mimo. Se nič ne pridružuje, ampak sam pač pravim ti še enkrat, oziroma ne bom več počel pri kitarah, da vidim, da to ima smisla. No, prebral najprej eno pesem, ki je bila ena najbolj prvih, ki sem jih sploh napisal v študentskih letih in je šla zbirka Elegije, to je bilo leta 86, pa ono razmeroma, no, to so bile še tiste zbirke, ki so še izhajale pri Lipi. Ki je Jaša Dobrič vrejo, tisti grozni. Nauzika in Odisej je naslov, motiv je znan, kot glede na oba naslovljena akterja. Pesem pa je nekako, če lahko to malo komentiram, nekako klasično ali neoklasično nastrojena, nekako gledi takrat sem bral precej Rilkeja in te njegove nekatere izlete nazaj v mitologijo oziroma Orfeju in recimo, da je prvo nekako zelo prav tega konteksta narejeno. Čeprav to neposredno se je upam je razbilo. Torej, Nauzika in Odisej. Gola kot on je obstala pred njim na obrežju, ki se edini je skušal divnak špun bogov. Pozorovano je čakala, ko se je bližal, bloden in dolgih pogledov srnjav. Vse naokrog je ležalo perilo, še mokro, kako zapustil ga je beg žitnolasnih devic. Bilo je belo kot oblak in kamni, ki so razgreti čutili drtenje stopal. Čeprav je Atena podprla šibka kolena, se nenadoma osločila od strahu, ki ga ni slutil, da bi morju in nebu nastavila prsi, lične in pa krele kot plena. Ko je pristopil k možarstvu kovan,
se je obrnila tišje od rib. Gledal je vrat in ramena, ki so jih nežno bičale zlate vrvi. Njena mama ga je oplazila kot kratek počitek ali udarjeno hrzali konj. Njo pa je njegova jeklena moč odvalovila, kakor plima rahlo predigne proti večiju. In brez besed sta krenila, minljiva kot delo, ki so ga nevoljno odložile roke Bogi. To je bilo iz prve verke. Zdaj pa imam, pa mislim, da je to vred eno pesem iz naslednje verke. Veš bo naslov? Iz verke? Menina. Menina iz leta 1991. Menina, ja. Prijatelj, kaj ti je bil vizir? Ker smo mi sreči, če smo lahko previzirali vdaje. Ker ti je bilo res tako gumno, zelo lepa knjiga je imel. Nekrat ti je bilo še navada, da skrbeti za tako lepo lepo napremo, da ono je pač šel s tem. A božvaj potem stvar zelo hitro zamrla, ne, mi se vizir. Torej, ta pis ima na svoj Črtomir. Črtomir. Kako? In pač, če je že prej govoril v kontekstu, ne še tle, da povem, da je pač tudi pesem iz časov, ko sem učil na šoli. Na gimnaziju v Šentvidu, ki je potem hvala postala... Ki je potem hvala postala elektor šole, tako da se potem hvala bo tudi brisal, čim prej iz te šole. Črtomir. Že ves dan govorim o Črtomiru. Krilim z rokami kakor kaznenec, ki mora zanučiti veliko zadnjo besedo v igriva v šest sodnikov. Na pomoč kličem jezero in slab, hudovnik in rostov, mavrica in soldo, ki teče na vznotr. On je smrtna pogubila. Predmetavam se med poševnim solcem in zaščitenimi dolgimi obrazi in srkam prah za topli duh bojevitega dneva, ki zanesljivo zasluje večer s porazom. No, tudi to je iz šolskih časov. Pa sem začel prebral tole pesem Pesnik, ki tematizira pesništvo, ali, kot smo rekli, orhelansko temo, na malo drugačen način. Sitem kakor svat, ki se je znašel na pogrebu. Z nogami koplje v pesek, v glavi pa mu vreščijo srake in šoje, ki pogrebcem begajo žalost. Prostranstvo duše, velika milina, poligon za atlete, maketa za muzej spominov. Ko bere, se nad poslušalstvom zgrinjajo zlatniki, ko tihne, pada zlati dež. Tradicija je na njegovi strani. Tam se tudi mrk in marele, ampak poglavitno je neskončno stopnišče, nedokončano stopnišče, nebeška gradnja, promet med zvezdami, luknja v nebu, iz nje še zmeraj priteka olje. Maziljenje bo obsebni zvečer. No, se tam tako nekaj sem začeli, ne? Potem se postne zapravim in vetr bo dolgo razpihaval roža filmet. On pa povedel ob svoji pesmi, posušeni slad, ki ne najde na poroku. No, anakreontika je pač ena veja pesmištva, ki je v antiki zapocvetela, tudi v srednjem veku je bila, potem pa nekako v romantiki še mogoče nekaj izrastlo, potem pa je stvar nekako zamrla. Mislim seveda na tiste del anakreontike, ki govori o pesmo, da bi reživel. Pesmi o vinu.
No in ena od takšnih mojih pesmikov, ki sreda so samo to, ne, je pesem Refošk. No da je požegovali, da je bil. Refošk, te imam resnično rad. Bolj kot majne, kjer se igrajo dečki ali gostilne, kjer iz temnih kotov vstajajo Petronovi moški, si mi drag. Po tvoji tamačni rdeči reki, ki z brzicami hiti potravljati planoti duše, se svetlikajo pojoče belouške. In že se dekleto umivajo noge, že kamni obračajo stopala proti nebu. Njihovi trki pa preganjajo samoto, kot jo, za dolgo, prežene krasek dan trgatve. V žagotu ni toliko mehke temine, kot je v tvojem vinu, ki stori, da vse kasneje mine. Refošk, ki te imam resnično rad. Ena taka pesem, ki je malo bolj refleksivne narave, je pesem Čemu, ki se sprašuje mrsi čem, ima tudi seveda vprašaj. Čemu posedaš vsako noč pri knjigah? Čemu pod zvezdami ta smešna nagnjenost voščenke že zdavne dogorele? Dežujejo poletje, v hrbet se zaganjajo jeseni, ti pa metliš me črvojedino, kako vedloženo miniško pravilo, kako presušenje vrbi sonca na konici križnega hodnika. A jeseni v tej poševni drži ohladil krop iz vseh pregretih časov. In knjige, ki šelestenjem dražijo telo, v njih se dostijo živali ali šklepetajo mrtvi, ki se močujo navaditi na smrt. Svojimi nazgor zakuljenimi prsti vrtajo po naših še nedostupnih grobovih. Pred samo potiskajo babilonsko grobnico, za njimi pa že vpletajo galeje nesmrtnih. Res, meso je žalostno in knjige ne prebrane. Ali ni že dovolj razvedrila bogov? Spat hodimo, kako nabrekla se mišča, zbujamo se kot prežgane žarnice. Zraven pa mislimo na tihi čas ob reki, na svetlikanje potokov, na mlado temo ugasle zvezde, ki nas bo morda dosegla. Čemu si kopičimo darove neodposlane? Čemu zbijamo čela v kupe lobane? Že zdavna je prihodnost za nas prevelika. Preveliki so zagradi postorjene bolečine. Iz predprejšnje zbirke je pa pesem Vesolje. Razdalja med zemljo in luno znaša svetlobno sekundo in četrt. Rimska cesta je daleč 26 tisoč svetlobnih let. Galaksija Kit, na primer, pa kar 35 milijonov tega nepomnilega časa, ob katerem je tudi smrt popolnoma ravnodušna. Mlada zaljubljenca, obiskovalca razstave, ne še dolgo par, se se vrgla na klop, oba zamišljena, oba nestrpnih rok. Nekoliko svetlobnih let bo minilo, pred me bo poljubila, je pomislila, njegova glava tik nad njeno. In v kateri galaksiji je to mednožje, pokrito z belim krilom, ki ga sonce oddaljeno na dobre 8 svetlobnih minut, prav zdaj le prijema z rumenimi rokami. Pa še jaz se poštešati. Če bi še jaz možno preberem dve tega iz tega zadnje knjige, Dekleta pojejo, ki je šla lansko leto, pri Literi. Prelobam samo dve pesme, eno spomladansko in eno jesensko. Tako da najprej zaključimo v skladu z nekim časom. Spomladanska ima naslov Akacija. Obe sta pa kratki. Najprej se je zdelo, da je nekdo iz razuzdanosti na veje zalučil bele ženske hlačke. Že naslednji dan je bilo tam več kosov rahlo rožnatega perila, kmalo ni več veselo malomarno, zmeraj bolje oblačeno drevo, veter ga je zibal kot nekaj nepočesanega, a na način, ki se ne opira glavniku. Danes, le nekaj dni kasneje,
je mogočno drevo preurečeno z belimi kipečimi juhami, po katerih se družno valjata veter in pomlad. In še pesem Komar. Ko sem zaslišal, kako mi vliva v uho svojo tenko krvavo napoved, sem pesem vstal in ga skušal doseči. Tudi nisem uspel in znova sem legel k počitku, pripravljen na dolgo budnost. A nič se ni zgodilo, pozabil sem na do naslednjega večera, ko je spet uprizoril zvočni mikrofon. Njegova valovita počasnost je zvenela, kako sklenjeno premirje. Naslednje jutro sem ga opazil, potopljenega v zaveso, in tedaj me je spreletelo, nič mi noče. K meni je prišel počakati sen, ki želel žlja po strehi z velikimi suhimi listi. Prišel je brez naloge, kakor bom brez nje kmalo tudi jaz. Dovolj, ne? Nekaj sem uspel, kar bi do konca teh par pesmic, kot rečeno, ne berem več, kot tudi ustice iz uha delajo, pa ne vem, ali ne vode daje, kaj ima, nekrat ne berem. Bom ga upoštevil. Se veselim, da bo deli s to opravo, da mislim mene, prav zvočno. Kako to, da se je Peter Kolše odločil ravno za Denisa Škofiča, bomo izvedeli v prvem kasneje, ampak v tem trenutku predem napovem še Denisa, ki bo prebral izbor s pesmi iz prvenca Sprehajalec ptic. Sta vendar bila nominirana oba isto leto za Jenkovo nagrado in sta tako celo nevredno na isti večer odbrala te delo. Tako da danes je ena taka ponovitev skupnega branja. Denis, diplomant slovenistike v Mariboru, piše kritike za RTV Trino in za Mentor. Pravi, da je trenutno brezposeljen, ampak ni brezposeljen, ker piše drugo knjigo. O tej razpetosti različnih poklicev bomo kasneje, zdaj mogoče je bolj čas za to, da ti slišimo, oziroma slišimo tvojo pesem. Tam je stal travnik. Bil je globoko sklonjen nad srbom in se pazil na njej. S svojim zelenim gobcem je ril požgani travi kožuha in polje rdeče rože mesa. Hlasno je pogoltnil celo jabolko srca, tisničenih prček ni izbrudnik. Tam je stala češnja. Pletala je gnezdo iz vrabcev in škorcev. Ležali so krog nje kot odprta ostriga, s katerih so zrake kradle sive visele. Tu in tam je ležal človek. V njegovih utrtih prsih se poznala podivjana kopita puške, na kateri je še malo prejala. V hišu je vrpo začin. Velik šupe kroži skrep papirja. Povešen spisni trakov je zaščito pred našimi bruhami, kakor kmečki podboj vrat. Ni pozvonil. Z vlastnimi zvonci, petrljenimi na kolenih, je odrl hišu in začel žagati babo. Trzečenim falusem, ostrim kot sekira, vse kateri ježo, vse peti špranjem, ki nas stegna. Se je hiša nažela z odkupnega vonja, vsokomnatega lesa. Skupaj smo zdravili z riževim vinom, ki nas je škrbljalo po grbu. Belino v pesteh smo čakali pred cirkvijo. Špranja cerkvenih vrat se je razmaknila v stegna. Skozi nje sta pretekla mlada poročenca. Razklenili smo pesti in ujeli obmetavati z mišljimi zubmi, ki so škrbljali in prodali koruzo življenja pod njim korakom. Zasta, ko sta prispela na konec skupne poti, postala sama v tržnem koroznjaku, iščečen že po dolgu prebarvene lesa. Nekdo je zanetil zimo. Čez noči vse pogorelo do tal. Zjutraj so skoraj vsi stali do kolen v pelu. So pokravne prekrivo pepel. Iz njega so črno štrbene zogaljene drevesa. Črno štrbeča zogaljena drevesa in pepel, to je bilo vse, kar je ostalo do pokrajine. Gnezdo. Včasih se ti zazdi, da si se izgubil. Drugo res ne more biti. Izgubil si se.
Stoji sredi temnega gozda, sredi črnih deber in črnih vej, ki se pogibajo pod mokrim snegom, žeči na njih kot pere snežne sove. Oziraš se okoli, prestopaš se na mesto in ne veš, v katero smer bi stopil. Prestopaš se in predalo črno škriplje v bela peresa. Vračaš in obračaš in na mesto se obračaš. Vode tečaj si, na kateri njiha gost, ki ne odpira hiše. Skozi gost odekne veter, sovi krik in hiša od tebi se razbeži v miši. Krke veje in peresa črno pade proti tlom. Sova, ki imaš v žametu pečene krempe in z njimi v medliče praskaš hieroglife. Zemi me in redi z mene gnezdo. Danes je popolno brez veterja. Drava stoji se zidena iz ene same gladine. Na obeh nabrežjih mi je vedno hitreje odteka mesto. Vse naokrog valovijo strehe in pročelja, tu pa tam čez Dravo pljuskne most. Tuk mesto se hitrejše, vse silovitejše. Njegov gladino reže hrb na plavuti, kazalci, krože, vrtince, zvonike. Nekaj jih poskuša zajeziti mesto, da bi izkoristil njegovo energijo. Tako so zaposleni s tem, da ne vidijo tudi njihov naš. Vse naokrog valovi v strehe in pročelja, tako tam čez Dravo pljuskne most. Tuk mesto se hitrejše, vse silovitejše. Za sabo nosi vse, kar zajame, vse, kar je in vse, kar je od njega. Za sabo odnaša nas, utopljence z zaprtimi veselimi okni, z zaprtimi steklenimi očmi, ki so jih načele stene, ki so jih nagrili zidovi. Odnašene z mislijo, da mogoče nekoč, nekje na plavi nabrežje, ki ga iščejo. Majhne z uskastim hrbti in strvečimi okne. V podganah so nakotile hiše. Svilijo z vrati ječijo z durmi in škripajo z tečaje, ne bodo njihovo meso, dobe v njihove kosti, ter praskajo svoje hiše številke njihove misli. V podganah so nakotile hiše. Ostudno opečnate ali s kosmatimi fasadami v dolgimi repi garaž. Vse polne požrešnih zajedalcev se krasnijo od svoje požrešnosti. V podganah so nakotile hiše. Njihovih mrzlih prsih potripajo vroče peči, na njihovem potuhenem postrešju sanja za vetre. In še zadnje. Priplujejo na podolgovatih bambusovih splavih. Z dolgimi vezi se počasi poganjajo po temni reki. Ekruni splavov je sivo svetilke, njihova modna rumena svetlova se razliva čez reko in okoliko na sonsko deževje. Tik njih pa počivajo kormorani, s povešenimi glavami in zamkami z zavezanimi okoli vratov. Repi splavov se pozibavajo velike pletene košare. Nežne roke odlagajo vesla, ugrabijo kormorane za vratove in jih mečejo v reko. Predramljeni kormorani izginejo spustno globino in se vračajo v splav z ribom v kljunih. Nežne roke vlače ribe iz kljunov in mečejo v košaro. V sebi začuti topljeno roke, ki me boža. Strzne se od prijetnega občutka, toda tedaj me božoče roka stisne za vrat in me vrže v reko. Na površje se vrnem z ribo v kljunom, ki ne morem pojesti zaradi drgne zamke v boji vratu. Roka mi jo strgam in vržem v košaro, ne pa posledim zaradi svetilko. Spet opazujem, kako se pred mano motno rumena svetloba razliva čez reko in nekoliko od sonsko deževje, ter se želim, da bi prestopila moje bregove. Hvala, Denis. Peter, najprej tisto vprašanje, ki seveda je največkrat ti zastavljeno. Kako je biti avtor na obeh bregovih, kot kritik in kot pesnik? Kako razmenjuješ ti to, kak je tvoj pogled? Povezuješ ideje, ustvarjalni naboji in neka teoretska znanja ter praktične izkušnje? Pišeš iz istega jaza ali pri sebi pravzaprav členiš te prostore, odkoder pišeš, to je iz sebe. In kaj je bilo prej, je skoraj nesmiselno vprašanje, ker
Vemo, da si objavljal še predno si bil aktivni kritik, poklicni kritik, ko si še učil slovenščino na srednji šoli, če se ne motim. Torej, zanima me, kje dejansko to, aj to razmejuješ in kje dejansko se zgodi ta delitev, mislim bolj v mentalnem svetu, v tvojem mentalnem svetu, kot pa ta faktični odgovor, piše čez poletje, kritiko pa delam z pomoči za naslednje jutro. No, nisem še odgovarjal to vprašanje, ne, če praviš, da bi nekakve postavljake tudi. Ne, se zdi, da je ne. Kot sem na začetku rekla, prvo redko zastopam na takšnih počeljih. No. Ampak, kaj si prvič, to ni nič nenavadnega. Ne. To seveda, da pač nekdo počne dve stvari, oziroma na obeh polih horjev, to je vse 200 let, če potegnem eno prizorično mejo, 200 let stara stvar, ne, od recimo od romantike naprej, ne, ko se je nekako slobih pač razsepil na ta racionalni in emocionalni del, pa da zdaj ne bom dopustil, oziroma ni priložnost. Vsekakor, ne, od, ko smo na slovenskem, se recimo stvar začne s Tritarjem, ne, ki je bil pesnik, in je pisal pesnik, in se je imel za velikega pesnika, in doma se ga imel za velikega pesnika. Hkrati je pa takoj začel pisati tudi ocene, zvon in vse, kar je pač bilo takrat slovenski publicistik v publikaciji. In je to je mirno vodo po dveh tirih, ne, in je bilo popolnoma še takrat samo umevno, ne. Da je zelo hitarni kritik, se zato imamo danes Tritarjevo nagrado, ne, če je poti dobila, če se imamo, ne, no, to je pa še boljše. In kot pesnik, ki je bil rečeno v svojem času takoj za Prešeren. On je bil tudi tisti, ki je prvi napisal Prešeren, ne, vemo, tiste misejo za Mitre, ki ga je pač Preširna za predstavo posestnik. No, in se je potem še dolg časa se nam ta deliščina uvekla kot nekaj negativnega do posestnika do danes skoraj. No. Ampak to smo tudi delitarni ljudi. Skratka, nič ne nevadnega, ne, in tudi če danes gledamo, ne, ne vem, v sodobnem času, ne, ne broj primerov je, ne, najprej mi pade na, ne mislim, Miklavško medno, recimo, ki resnično zelo poglobljeno počne eno in drugo, ne. Skratka, to je to, ne, in tudi seveda v tuji literaturi, ne, Eliot, neboj teh primerov. Zdaj, seveda, takrat je postanje popolnoma nedolžno, ne, ker tukaj jasno, ne, da se čujete dve zavesti, ne, in da pač človek ne more biti oboje hkrati, ne. In da zdaj to vprašanje, da je drugi del, ne, to je kako to, ne. Jaz pač zase lahko rečem, da pač, ko pišem pesmi, ko pišem te verze, ne, pač delam te reči, se niti najmanj ne počutim nekaj tisti, ki pač mora to gledati tudi iz drugih zdiga. Čeprav seveda imaš vedno, ali pa če imaš jako pred očmi nek bralski horizont, oziroma nek horizont počakovanja bralcev imaš pred sabo, ne? Ampak na to ne gledam kot na strogo, kot bi to gledal na zbirko, ki jo berem, pač nekoga druga, ali pač jo berem, z namenom, da bomo ne tudi pisal, ne, sem pisal. Tako da tukaj se ne čutim kot žrtvo nekaj razsepljene zavesti, ne, oziroma nekakšni šizofreni poziciji. Se pa morda potem, kada berem pa kakšno ceno svojih knjig, ne, nekako se mi zdi, da je ta postopek nekako pač do te izjave oziroma do tega, do takšne formulacije mi je bliže, ne, in ne tudi ne eno hudo besedo, ki bi ga mogoče sicer, če ne bi sam tega počil, no. Tako da tukaj nekaj distanca se lahko s tem vzpostavi, no. Sicer pa enkrat, vsej, to je še kar zanimiv primer, ne, sem se našel v položaju, ko sem pisal svoje lastne knjige, ne, v svoji zbirki, Ti režem se še poznamo in tole mene, ne. Ja, Italijo popolne.
takrat sem pisal za knjižne liste, tiste revizijske izvode, takrat sem bilo največ pisal v reviziji, tako vsak teden ali vsak 14 dni. Ne. In nekako ta ocena dolgo mi šla in potem sem mislil, kaj več bi sam napisal. No, in sem se nekako skušal predstaviti tudi distanco ne, do tega in sem pač... Ampak seveda brez ironije ni šlo, ne, ker bi bilo smešno, oziroma zelo smešno, če bi bilo smešno. Ne. In tako sem pač pa jasno rekel ironično, afrikansko pač, dikcijo, ne, to sem razpelo. No. Je pa to, mislim, kar zabavno početje, no, preporočam se, če komu gledam. Pod pseudonimom ali samo prednično? Tisto, tisto imenom in tako kot, ja. Se kdo spomni, da poleg ironije se je prevešala bolj pozitivno ali negativno kritiko, to pa le? No, je pa ljudi je zastrigil do šeši, ki me je videl, pa tako, ne. A se je mali samo všečno? Glede na to, da je, ja, mogoče tudi, ja, to. Ampak glede na to, da je bila stvar dosti ironična in da sem dosti negativno v tem virku, ne. Mislim, da ni bilo kakšne hude zavira. Pod vprašanjem, vse to razumemo, ampak te notranje zagate se vendar lahko zgodijo. Je kdaj zaradi teh dveh usporednih poklicev se ti zdi bil kateri od teh dveh poklicev malo oškodovan? Si tudi znan antologist, torej ko preseš... Rečeno, pač sedim na enem stolu, sedim na enem stolu in delam to, pa sedim pa na drugem stolu in ne vem. Se identificiraš, ja. Zlahko poveš, da si tudi pesnik. Namreč vsi, tudi danes, ko sem napovedovala ta večer, so mislili, da boš kot kritik nastopil. Ja, razumem, ne, ker seveda verjetno je tako še znam često, ki je znam, skratka, bolj kot kritik, ne, kot pesnik. Prvoje je znam. Glede na to, da pač sem 10 let pisal v knjižnem listu, da sem pač 90 let spremljal to produkcijo sistematično in to seveda neko dosti do obdobje, ki imajo dosti neko kritično maslo. Ne? Medtem ko pozija je pa nekaj bolj sporadičnega in poleg tega je seveda tukaj konkurenca velika in ponudba velika in pač je drug primer. No? Pa si se kdaj vprašal, da bi, ali pa si dobil, si bil v neki stiski, da bi eno ali drugo opustil? Ne, nisem bil nobeni stiski. To antologijo, ki omenjaš, ne, to je bil velik drugaj resnično, zato ker sem to delal, mislim, to poezija celega stoletja, ne, sem prebral nas na desetine ali stotine zbirk, ne, vse preletel diagonalno, ne, nekaj, pač jasno, da je nešto listem času, nisem mogel mnogo vsega, in to obredni skupi, ne, in še prepisal sem, ne, nekaj stoli sem tipko sam, nekaj hvala sem na to možno pomagal, tako je to bilo resnično veliko delo, mislim, z tega garaškega, fizičnega vidika v bistvu delo. No, pa sem se lotil zato, ker je bilo že leto 5, ne, 2005 in neč ni bilo na vidiku, da bi se kdo čisto ta zelo lotil, pa sem mi zdel, da je nujno, da imam vse neko informativno antologijo 20. stoletja, informativno. To seveda ne more biti zdaj vse strokovne pogledi, ne bo prečno, ne, ker vsak ima potem seveda en svoj vidik, ki reče tega, pa ni, no, jasno, da ni, ne. Ampak pa skušal sem nekako 103 pesmi, ki sem naprotil, ki sem zapomnil, 103 pesmi, ki 100 let in sem skušal pač zajeti resnično vse, no, od diaspore do tistih najbolj etabliranih Župančičev, ne, in od začetka do konca. In največ sem ponovil in drugi založil, pač ni bilo nekaj velikega interesa, no, to se mi tudi čudno. No. Pa pa tudi, kaj je šlo, pa ne vem, če sem prišel študentko, ali študenta, sem srečil žal, no, da se pohvalil dvema, tremi primeri, da to študente uporabljajo na študij, reči kot kaj drugega, oziroma ni pa to nekako bilo torej strokovnega stališča, oziroma stroka ni v tem rekla ni čizem. Ni bilo nekaj resne strokovne ocene tem drugim. Ja, potem pa še na žalost mesto kritike v revialistiki ne dopušča, oziroma nima mesto razen literatura, da bi se recenziralo antologije. Ja, to je druga stvar. Zanimivo, ker pač
Vsečno sem se potrudil spraviti na kup vse, kar se mi je zdelo bolj pripravljeno in kar je bilo tudi približno že kanonizirano, ne, se nismo zbili v Ameriji. In se mi zdi z tega vidika, da je bilo pač nekaj praktično postorjenega, ne, da ni treba. Ni študente, kot slišim, tudi seveda zadovoljni z tem, ko se bi pač na kup gradivo, ne, še nešto nismo. Čeprav praviš, da ne pišeš več kritik, slediš pa... Ne, to ne, tematično. Samo kje napišem v kakšni pesnik, koliko hoče jih. Slediš pa očitno zelo natančno, zato ker si tudi takoj izbral Denisa Škofiča, pa te zdaj vprašam, odkud ti v navadi v tem ciklu. Ne zelo, ampak dovolj. Pač, kar preberem drugi in se mi zdi, da je pač nekaj presežek, oziroma da štori iz popreča, pač to potem si sposodim ali pa tukaj, ali pa tukaj, ali pa tukaj, ali pa vsega pa ne, ne več. Rekel sem pa, da eno se ni bilo težko, ne, pač je bil nominiran za isto nagrado Lani Jenkova in že iz dolgo radovednosti, ne, da bi prvi posledan navetil na to ime, na to kupo, pač torej ne znali pojav, ne, ki si ga veljal gledati, pa nisem ga začel, nisem pač prvi knjigo, nisem je bilo ena sveža govorica, no, tako da, pa itak, tudi se ta izbor teh mlajših pesnik ni tako zelo velik, ne. Predvsem, da se je smel ponavljati. Ide na to, da si ti že tole tle porabila, da te svoje večere skoraj vse, ne, da vem, kaj bi jim ni ostalo. No, pa vse se prične podržuje, bi sem bil zadovoljen, da sem delil svoj pomagal. S tem je nič, ni zmanjšana teža pred delom, ker je res iztrenil. Ker mu ni bilo potem potrebno kakšno veliko tuhtanje, ne. Denis, ti tudi pišeš kritiko, bil si tudi urednik pri študentski reviji Liter jezika. Kako pa ti razumeluješ to vlogo slovenista in kritika in urednika? Napravno stvarjalca. Ti se vendarle zatečeš v naravo, pa rabiš mir, da ustvarjali, kako je to potekno? Dejansko sem kritika se pisal prej, pa se odgovarjal z rodničnim delom, da so časa študija, prej nekaj čas popisati, ker dolgo nisem nič pisal. Ni ti preč direktno k literaturi, ker sem zelo da nič pa napovedne napovedate, oziroma vse je bolj že povedal in takrat berem, da se mi zdi škoda, da bi hočete še porabil čas, neko svojo stvarjenje, prav pripene še kaj boljšega. Potem tako spontano pač sem nekaj se odhodilo, tako se tudi mi tako išlo vse najbolje in sem se pač tako odpisanje na literature. Dva za sebe in bolj sem, mislim, sem pokazal nikomu in sem pisal na dušanje. Sem rekel, ok, pač nadaljevam, ampak ne pišem dosti, rajši pišem v drugih knjigah, ampak tudi to pišem zelo malo. Natančen pravic. Jaz zelo odberem, mislim, jaz sem tako, da se znam, sem nekaj, kaj hočem prebrati in tisti, da se rečim celo krok, dveh svojih knjih, da se prebrati. Ko si danes prebral svoj izbor iz prvenca, si uporabil tudi spet tisto, kar rečemo, obrnjena metafora, to nisem že domislila, če je najboljše tako reči o temu, ampak gre za spremenjeno perspektivo, ki pa še vedno koncipira na antropocentričnem pogledu, se mi zdi. Recimo en primer je bil, v podganjih so se naprotile hiše. V podganjih so se naprotile hiše. Skratka, je prišlo do te obrnjene perspektive, ki je in tak lajtni div v tvoji knjigi, načrtno, ali se ti je zapisalo, je bilo premišljeno, ali se je zgodilo tudi, da vem, že ta citat, ki ga uporabiš, ko se človekova maska priliči v obrazu zemlje, se zemlji izlije v oko. Mogoče že nek tak citat tudi včasih spodbudi nek postopek. Kako je bilo pri tem s tem? Zatem, mislim, ka rad grem na ravo, mislim, da živi tako tako, da sem v gozdu, in če ne berem, se pač potihnem tam okrog reke pa gozdo. In sem na takem povdan, ki sem šel v ene travnik, ki sem izdelil, da pač tam vrta srna in je rasla trava skos njenko šel, sem tako delal, kot da je travnik požira. In sem prišel domov in sem se tako sedel v nekaj pomešljava in sem je
pesem pač, da rad povem, kak izgleda pač, ne, te dve trenutek vdiha in mislim, da je tam premišljal, ampak tako spontano, ne, se slika je ostala in sem je zapisala to pesem, kot je pač pri skriki, ki se nič popravil tudi kasneje. In s to pesmo sem pač kasneje kak, začel premišljati v to smer, pa pač nekaj, nekaj podobnega naredil, ne. Ampak se mi zdi, da tiste najboljše pesmi z tem pristopom niso bile načrtovane, ker sem že načrtno pisan in so bile slabe pesmi. Se mi zdi, da če nekaj načrtno delaš pa kopiraš isti postopek, se je zaloviti dejansko priješnji kar. Tako da sem delal izboljo za odbirko, se res pogledal vse pesmi, katere so ostali nek spontanno vdite, da nekaj takega. Se mi je dosti podoben postopek, sem potem sem razstavljal ostali. Jaz se spomnim, da sem te še pred prvencem prvi slišala na Mladih rimah, ko si bral Lastovičje gnezdo. Mogoče sem te celo prej slišala še na pesniškem turnirju, to je anonimni natečaj za najboljšo pesem leta. No, ampak moram reči, da najbolj mi je pripričal, mislim, mi je pripričal ta nastop v Menzi pri Koritu, torej na Mladih rimah, to Lastovičje gnezdo, kar že seveda veš. Pa, ko omenjaš naravo in prekmuje, bi te rada vprašala drugo vprašanje, ki se nanaša na to, kako se pravzaprav, ko pravi Peter, sveža pisava, ne, svež pesnik, resnično narediš velik preobrat. Pravzaprav, zelo relativiziraš tisto, kar je v književnosti številnih prekmurcev, se neko te manj reflektirano prenaša naprej. Od tega, da se neki stereotipi ohranijo, za katere se tudi na Prangorju omenjal, da pravzaprav so nekako iztrte zvite nekatere stvari, ki jih imamo mi na drugi strani, ne, torej prekmurci na drugi strani, kako tudi, da se pravzaprav ta starožitnost jemlje kot pravzaprav neko blagovno znamko za všečnost ali pa priljubljenost. Če bi mogoče, še kako se to tem? Ja, prekmurje, mislim, problem prekmurje oziroma Slovenije s prekmurjem je s tem, da vedno, ko se pripelje nekdo, pač se one strpljive. Prekmurje vedno pričakuje, da bodo tam stali cigani s tistimi probuki, pa bodo igrali, pa kaj najme, vsako koto. Pa Vlado Kreslinski gitaro, pa pač vse tisto stali davno, da ni cest, da so samo še kolo vozi, pa na muri, vsake par metrov so še rečni mlini, pa sama divina, pa tam žal ni tako, mislim, jaz sam tega ne vidim, nikoli nisem videl. Tako način razne poskočke dogodke, pač literarni večerje ali pa ki ga pač pripravijo avtor kot Ferenčev ali pa pač so te nekaj imajo, piše kot se imajo neko toko ljubezni imajo, pač neko prebitev, bolj imajo pač tam te se te ministrovali. Tam se pač to dogaja, ne. Se mi zdi fajn, ampak nasploh pa prekmurje ne gleda tako in sem ne vedel, kaj mi je še ni všeč ta mistifikacija, pač se berem sam nekaj, da se stvari je všeč v planiškem kulturu. Vse druge okro, ampak se mi bo zdi zanimivo, da res mi ljudje mislim, da je pač prekmurje tako ne. Zdaj preč, da to, kaj srečam v Mariboru, ali tudi v Ljubljani, ko sem pa kot si pa jaz prekmurje, tam ima še cest, pa nič, ne. Ja, tudi okro. Imate v Parižu vino, ki ni vredno autoktono, ne? Je to kar globalizacijska in globalizacijski drobec, ko je izmed pesmi, ki si jih prebral? Ja, da bolj taki drobec, kot nismo. Ampak ja, z tem se mi je zelo zanimivo se soočiti s kulturo pač drugače, pač svoje oči, pač obrniti to perspektivo. Ker pravim, fajn je pač tudi te recepe, te ljudice, te pridejo ljudje, pa se pokaže, pač da mistično duša, ampak nimam sam rad patetike v literaturi, pa tudi nasploh, ne, tako kraj držim stran od tega. Zdaj sprijem pač, ko pogledam, ampak nisem da te sprijem tako. Nim bo všeč, jaz mislim, da se posod, kje se pojavlja prekmurje, literatura, vedno ta mistifikacija, vedno ta patetika in se mi zdi, da je to prekmurje malo preveč. Nimam pa nič proti. Ja, to ste tila referi, pa ki še bolj za to ikonografijo prekmursko, ne? Mislim, mi malo zapeljani, ne, od njiju, ne, pa še prej malo nekaj maga od Miška Kranca, ne, čeprav Miško Kranc ni medzravo, tako kot ustaferi, pa izmedzravo, nekaj, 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 nekaj,
No, v resnici je njima uspelo, ne, to Prekmurje predstaviti skozi neko, vizualno, duhovno optiko, no, ki je pač takšne kakšne ene, tako je to dobratna postala, ne, da se bo ljudje izkopiti, možno še zatruditi, ne, da bo prebil, ne, to, to gladko površino te lahkotne predstave v Prekmurju. No. No, po to, kaj ste pa prej govorili o tem, kjer je obrnjena etapa, kaj ne, ne, to je seveda nekaj, kaj mi pravite, najprej pade v oči in je res, ne, deluje, kako bi rekel, presenetljivo, no, oziroma... Neizmedničeno, ne? Presenetljivo, neizmedničeno, ja. Vse izmedničeno je postopno čisto nastavo, ne, samo nekaj ja. Kruta, nekaj kruta. In, no, za to knjigo je šlo, ne, za naslednjo knjigo je to pa najbolj treba kaj knjiga. Ja, še zdaj smo pišeš torej pesničko. Ja, no, ostaja je resnično učinkovita, ne, kako prej, ostalo je učinkovita. In seveda tudi s tem zapelje bralca na te prekmurske toko, za nas spet smo tukaj, ne, ampak vidimo, da je tega gradiva samo to, za, samo to, da bralca zavede, ne. V resnici seveda on resnično ne gradi poezije na teh brstvicah, mrakah, vodicah in mrtvih rokavih, ne. Prosim, kaj si želim povedati, da pišeš? Ja, no, pesničko zbirka. Pesmi v prozi, to se ti je tako zapisalo, ali si se izognil, ker če bi postavil res, bi pa nekako tudi verjetno šlo, no? Ne vem, sprašujem. Sploh, ker vem, da si natančno bral mitologijo pesmi v prozi, ki je šla pri Litvi. Ja, tisto je nekaj. Sve to, ko sem dobro začel pisati, sem nekako prišel v teh pesmi v prozi na faksu, obravnavali in sem čist padel roke, sem isto posodke so te pesme proze. Boljši ni tako, što ni bilo te antologije, šla mislim, kad je to kasneje, pa so bilo te kasneje. Nekje, ko sem se prebral, kaj možno sem isto te... Ne, pet let je, ne, tako? Ja. Ja, pa jaz sem tudi pomislil na Brvarje, ne, kaj sem to videl, ne. Nekaj, to je pa fajn gotov Brvarje. Pa je bilo očitno že. Ja, ker je... No, vse, mislim, v novejšem kresti poeziji je malo na teh primerov, ne? Tudi poezija v prozi se čemu časa je. Ne, se to pa... Samo pa težko, ali jaz takrat mislim, ker če ko sem začel pisati, pač takrat še ni šla, si pa naslednje to pa včasno stala na zbirka, ker je šla ta antologija. Ampak sem res iskal svod, ki donaša pač slovenske avtore, pa tudi tuje avtore. In sem se pač prebival skozi antologijske antologije, pa sem iskal te svod, ker je slantrozija ogromna, se pač poslušal nas. Vem, da je takrat Brvar bil malo skeptičen, ne? Da je tako malo tega, pa da pravzaprav kar nekaj tekstov jih on čuti kot pesmi in prozi. Potem so nekateri avtori za objavo celo pač postavljali on. Jaz sem bi primarno objavljeni v verzih. Tukaj, jaz sem takrat mogel pisati literarno kritiko, ne? Prosim, Borut Gombač. Če je napisal, pa on mi je uspel in sem takrat mislil, da je napisal, pa sem preveril to antologijo in sem šel vsako pesem delati v pesničko zbirko in sem tudi, da danes niso bile pesme prozne. Sem bolj premislil, da sem najbolj nič pisal in mi je bilo pač ta prestop in nekaj všeč, kaj nekdo spremeni, če je pač. In sem lahko tudi svoje pesme in spremenil v svobodni vers, ni nič tako, da ne mislim. Sem naslednjo zbirko se odločil, imam tam en del pesme prozne, drugi svobodne verze, mislim, da je pač samo formalna oblika. Mogoče pač pesem prozi je bolj antološka in se pesme kaj ne so zbirki, ki ga so čudnje, to so prav pesme prozi, druge pa lahko postavljamo. Ja, to je zanimljiv pojav stilišče, sem predvsem recepcije, nekaj bravc, nekaj konč mora tudi čisto vse, ne, sve je napisano tako, mislim, tako pač vertikalno, ne, kot verzi, ali pa če je napisano tukaj kot proza, ne, se pravi, da zgleda kot proza, ne. Ampak dejansko tako tako je zahteva večjo koncentracijo se mi. Večjo koncentracijo branja. Ni pa razlike za poslušalca? Ja, za poslušalca ni razlike. Če posebej, če se fokusira.
Medtem, ko če pa tam seveda bereš, je pa neka druga pravska izkušnja. Zato je zanimivo vprašanje, ki se vidi bolj z tega velika, no, recepcije, ne samo pisanje. Ne? No, glede na to, da sta dva ustvarjalca tukaj, sem si zamislila tudi vprašanje o tem, ko sta oba omenila, da veliko prebirata, veliko bereta. Sta prepričanja, da je to veliko brati, predvsem leposlovje, torej da slehernik to mora, sploh slehernik vestnik, ali pribaja to slučajno zato, ker sta tudi kritika, in ali v nekem obdobju, kako je intenzivno nastaja literatura, torej poezija, se izogibata branju drugih. Ne vem, Derek Walcott je rekel, da prebiranje klasične poezije je še zmeraj edini recept za razvoj pesniškega daru, medtem ko pesnik iz Sarajeva ali Spahić je ravno tako nekako med vama, letnik 1977, je pa malo drugačnega mnenja. Morda se nikoli ne bom naučil pisati, vendar vem, da bom zazmeraj pesnik. Tako kot reka, da bi bila reka, se mi nikdar ni bilo treba učiti teči, to je v pesmi pesnik. Zanima me, kako vi ga gledata, je branje lahko navdih za vajo ali ne? A se pesnik lahko naredi, izboljša? No, jaz sem tukaj zagovornik romantične teorije navdiha, mislim, da pač pesnik, težko si predstavljam, da se naredi res čist popolnoma, torej iz neključno nenadoma, no, mislim, oziroma izolajnjsko budno, če ni nutranje, no, težko si to predstavljam. No, čeprav danes v praksi te skažem za sobite. Ne vem, jaz mislim, to vprašanje ne, ali je treba brati klasiko, da si dober pesnik, ali ne, to vprašanje je vse akademsko. Jaz mislim, da ni treba brati klasiko, da si dober pesnik. En mladi ljubok je začel pisati, ne, tvoja nesmrtna veza še danes, ne, prav gotovo, ki bi vse 17 let ni bil v strehu, ne, vse plejade v francoskih velikih pesnikov. Ali pa kakšen sejško posebej, ko je začel pisati, tudi seveda se ni mogoče predstavljati tam, ali pa ne šmurim pa spolno prej. Tako da tukaj, seveda, ne, jasno da neka osnovna informacija o pesništvu že seveda ima, ne, ni pa treba vedeti, možno celo gromado knjigo pregledati, kako ti napišeš nekaj, kako je posto dobro pesem, to pa mislim. No, ali pa ravno to je res, ne, če hočeš da pisati, kako je posto dobro, moraš pogledati celo gromado knjigo, ne, če pa hočeš da pisati nespodobno, pa ni treba, ne. Tako je, ne. Kaj pa osebno, intimno misliš, se tvoji poeziji vendar ne pozna, da si toliko prebral, predvsem tudi sodobni, ne znam, da počem pri sodobni poeziji? Sej, toliko prebral. Prebral sem pač tisto, kar sem prejno vedel. Drugače sem pa seveda bral v študentskih letih, ne pač nekaj tih pesnikov, ki smo jim brali in takrat. Jaz pač, če prej menil Rilke, a ne, pa Lorca smo takrat brali vsi, pa seveda romantični pesnik, ki sem bral. Vsi mislim tudi sprotno to dogodijo, ne smemo zadeči drugo omejico, ampak to še glasno. Ja, prav, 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 No, ne, to ne, to ravno ne, pa se pa tudi, da putem odkrijem, oziroma, da se prej gledeš dogodičev, koje je dobro narejeno. Žal je že narejeno, ne. A potem reč, ni mi treba napisati, ker je že napisati. Ja, seveda, je že narejeno, ne, pač to problemo se zamudite. Veš, kako samo tu veš, da je to že narejeno. Da je res tudi že narejeno. Mislim, gotovo, ne, da širi v tvoje, ne, to kot vsako branje, ne. Ni pa to, da je tisto, kar je pa prvi pogoj, da lahko napišeš, tako pri malo temu Salamanke, ki sem teda zdaj, da sem tam izbral. V Salamanki med tam na univerzi piše, ne, pač univerza vam lahko da, torej vse ne razen navdiha, ne, kaj je, ne, tako. Mislim, no, verjamem to, da je tudi nekaj narojenega, no, kakor bože ta teorija starovirsko se sliši, ne, zveni, ne, ampak ne verjamem, da je samo iz neke kombinatorike dejstv, ne, mogoče pa ste dobro literat.
mislim, da je da vsaka dobra pesem ima nekaj v sebi pač nekaj avtora. Mislim, da ko prebereš ogromno, definitivno, mislim, ti bolj napreduje pač literatura, imaš več prebrati, ker drugače ne kopiraš pač avtorjev, ampak se mi zdi, da so vse dobre pesmi, ki so resne, se kar pač prebereš, pa ti ostane na spominu, pa te predsune, oziroma pač ti daje misliti, ali pa se vedno nazaj vraža. In imajo nekaj tisto pač nekaj presežev, ki ga se ne moreš naučiti, lahko pač kopiraš avtorja, pa pišeš podobno, moče še boljše, ampak vseeno ni isto. Nekaj manjka, tista iskra vedno nekaj manjka. To je moje mnenje. Zanimivo se mi zdi, da si nekoč, pa si eden redkih najš pesnikov te najše generacije, ki si dejal, tako kot danes tudi že pred par minutami, da dokler nimaš kaj povedati, pač ne pišeš. Ne pišeš, dokler nimaš nekaj zapovedati. Ne? To je potem tudi neka obrnjena in kontraprizma temu, ne vem, šolnega kreativnega pisanja, oziroma, ker je pač vendar le sovajo slovo tudi pomembno. Se mi zdi pač malo tako, si bi radi pisali, sem zdi prije na terarni delovne, sem tudi sam se nekaj terem, pa tudi sem član včasih, ki želi, da pač na vas je najbolj tak. Ampak si pišejo, je fajn, mislim, mi je zelo všeč, ampak se mi zdi, kar se zelo ponovno, vse se ponovno, si bi radi nekaj povedali, si povejo isto, mislim, meni se zdi pač pametno, če imaš kaj povedati, tako kako pišeš, če pa ne, spet ti, bereš drugo, potrebuješ, mislim, to je moje mnenje. Jaz sam ne pišem vsak dan, razen pač, ko se zelo do romana, se sem bil sistematično, se sem takrat pogovarjal z Gabrielo, se sem pogovarjal z Aljošom, pa Vlado Žaboto mi je rekel, pač, če hočeš romano pisati, pač misli vsak dan, pač nekaj bolj si daneš. In sem to delal, kot je jezik, ne počem tega, pač sem poskušal in nima nobenega smisla, avtomatska pisava ne gre. In sem tudi, ko se je projektirka šla, leto dni, sem napisal nobene pesmi, ko sem napisal na srednji, da totalno za nič tako slabo, da sem še življenje sem nič napisal. In sem pustil, ko je prišel pač za mamo, tisto, da sem prepel, je to prišel čez mogoče, da je pet ur pol. Tisto mi sem začel povedal, tisto, te pesmi. Sicer mogoče je z 8-9 pesmi, ne tudi nič več. Vsi misli, pač to je moj način. Vem, ko poznam tudi. 8-9. Ja, 8-9 pesmi, ne tudi. Ja, to so. To je moj maksimum. Te so res dobre, da pač tako. Nekaj sem štel pri jesiku, ki je te smenite, prvi pa drugi, pa še par gledne tretjine, ki je bilo, ki sem tudi pisal zakon, da skajam skajam jesiku. In 246 je teh pesmi v vseh teh treh knjigah. In pa sem računal, da koliko časa recimo uporabiš za to, To je bilo spolno kot 10 let. Skratka, začunal sem, da je eno pesem pisal približno 14 dni. To pa je potem prozgleda čist nosno, ne? Če koliko pa gledaš, ne? 14 dni je pesem, da. Si prinesel kako novejšo stvar s seboj? Se nisi odločil. No, ampak vprašanje, zdaj mi smo še govorili o nekem notranjem porivu, ampak če zavamo še za trenutek ta zunanji, so nagrade, nominacije, pohvale, spodbuda ali ovira? Zdaj, vsaj deloma si že odgovoril, Denis, da pravzaprav te je spodbudilo, ker so pesmi oziroma pesmi v prozi iz prvenca, kasnejše prvenca spodbudili. So te pač bravci, prvi bravci spodbudili. Kako pa so bile nominacije, torej nominacija za kritiško sito, nominacija za Jenkovo, pa potem, kaj si še robila, izbranjeno Pranger. Jaz sem knjigo izdal, mislim, ker sem to knjigo pač izdal zaradi sebe, ne, pa sem se nagovarjal tudi pač takrat, da so pač prebrali nekateri to ne. Nisem prečuval čist nič, ampak nekateri se rekel, jaz pa tega nič tega, ne. Pa se reče, imaš knjigo, imaš predobre založbe, ne, to je glavno vse ostalo, pa ne bo nič, mislim, nič prečakoval, ampak času, pač, ko je bila knjiga zunaj, ko smo najprej začeli pač te pisati, pa sem srečal pač nekaj nekaj literarni pač stvaralci. Ena ta knjiga tudi bila prvenica, pa bo bila ono, ki sem posebej začel že pričakovati, da bo ne. In potem pa sem si mislil, da je pa ne smeš, ne sem tak, na tak način zdaj gledati, ne. In se kar skrano, tega ne smeš, da imam tudi. Ampak vseeno pa sem bil zelo veselj, ker
bila knjiga opažena, pa je bila nominirana za Emmyja, pa za kritiško oceno, sem bil zelo vesel. Seveda tudi pač spodbudi to standardno stvarjeno, ampak to nič ne bi bil in naprej stvarjeno. Niti ovira to nagrada. Ne, se mi zdi, ko je zelo, zelo lepo nekaj, ko se dobiš s tem neko pozornost, pa se z te knjige spisovi. Če pogledate se, kar je sposobila razbirka, mislim, pesniške zbirke so dostali sposobila. Smo to spremljeno še pred par minuti. Tvoje je posobila sposobila. Ja, mislim, da so vam. Se bil kar presenečen, ne? To je ena pozitivna zadeva. Pa čisto je pri romanih, kar kresnika ne se ne vredno, ne? Z časa kresnika je sposobila na vse, vsako je to prebara 79, in ne priješ v knjiga. Gledam, ti te več ne kupujo, ne? Peter, spomnim se, ko si prijel Vilenjico, Čašo nesmrtnosti, to je nagrada na Lirkom festu za 10-letni pesniški opus. In moram priznati, se ne so gremali, da si mi zdel prav vesel in ganjen. Kako ti sprejemaš te nominacije, nagrade? Ostaneš hladen, vzpostaviš distanco, ali te kje spodreza? Vesel in ganjen. Ja, to sem jaz videla, to je mogoče, veš, to so moji, mogoče, to je moj zorni kot. Kaj smo bili takrat v Šimciži, ne? Ne vem, ljubo mi tisem, da bi to nagrad naredil, še dobre pisem, pač... Pisem nagrad je posebno poglavje, no, zdaj, jaz ne vem, se težko... Težko reči, da smo popolnoma nepomembne, ne? Še težko pa rečem, da... pač, kakorkoli se z njimi uredujem, no, mislim. Pač, gotovo so, da zdaj, ker je že tako dobra ocena, je potem nagrada, smo dobro nagrada, da je pač nekak med seveda širnim naborom tekstov, ne, je pač to eno znamenje, da nekaj pač izstopa, no. In to je gotovo nekaj, kar je nekaj signal, ne vem, nagrada, ne, če gledam vse dobro, vse dobro vprašanje nagrada vseh teh letih, ne, koliko jih je bilo in kje so te vse te birke, vse te knjige, kako še za to ve in tako naprej. Zato je ta stvar potanja, če v neki daljši časovni perspektivi zelo relativno. S tem nagradom. Imaš pesnike, ki niso tako dobro dobrega, ja, še veliki pesniki. Pesnike imaš uvenčane nagrade, pa so seveda. Že dali odpanjene. In ta ruski filozof, ki je v Franciji podeloval, pa ne Čoran, ima take serijo raznih črnobljenih esejev, no in to ne, ko sem delal enega pesniki, smo prišel na literatur, ne, pesnika, katera se govori, da so veliko napisali, ne, da to ne pomeni žel, ker to, samo to, da so veliko tako vznosi, ne. Pač, nekaj tako je tudi s temi nagradami, no, zdaj, kako bi so nagrade pravične in tako naprej, ne, ne. Brez vede se bi tem, pač nekaj, pač, prav je, da so, ne, mislim pa, da ima posodno, je pa seveda napaka. Recimo, da smo do zdaj govorili bolj o poeziji, kot o predmetu, o predmeteni, ne, torej knjiga, nagrade, spodbude in tako naprej, pa se zdaj pomaknemo tja, kjer je pa poezija pojem, kjer je razsežnost, kjer je nekaj, ko ste sami definirali, kaj je. Torej, kje in kaj je poezija, po vajem mnenju, kje je njeno mesto, kje se vstopa vanjo in kam pravzaprav poezija vstopi? No, to je zdaj pač malo težje vprašanje. Prej, ko sem govorila, ko sem govoril o tem, o svoji poezivi, o nekaj manjo. Mislim, dejansko tako, ne, odkar se zavedam pač veščine pisanja oziroma sposobnosti pisanja, sem nekako težil k temu, da bi pač pisal poezijo, ne, oziroma da bi pisal davno poezijo. Pisal davno pisal oziroma da. To je bilo pravzaprav najbolj, kako bi rekel, edina resnična ambicija. Pa vse drugo pisanje, ki je pač v tem življenju prišlo, je že bilo nekako čest, je bilo zraven, mimo grede, oziroma pač iz takšnih drugačnih praktičnih potreb službenih tudi, ne, kot novinar in tako naprej, ne.
Ampak v bistvu je mnogo sreda tudi to, ne? Ta pisava nekaj se ji pač obiluje, kaj se bilo pisati. In zdaj, kako, zakaj ne, jaz pač v tem, tem početju, ne? Oziroma v tem ravnanju z jezikom, ne? V tem skrajno preciznem, premišljenem, natančnem, dolgotrajnem, pač vidim nekako najbolj zanesljiv napor in duha, oziroma to, da se pač tukaj lahko resnično dogaja nekaj sibinskega, ne? In da tudi se da izreč nekaj, kar se na drug način, oziroma v drugih žanrih, na drugih to se pisanje ne da. Ne? In z tega vidika pač se mi ti pač ne glede na to, koliko je danes poezija inflatorna, koliko je naslavljen glas zaradi vseh dogodkov zadnjih 50 let, ne, ki so tako in tako doletirali literaturo. Se mi še pomeni ti pač poezija tisto mesto, kjer je jezik, kjer pride jezik do svoje najbolj autentične besede, svoje najbolj. Ker je razlika med tišino, oziroma med tem, da nekaj ni izrečeno, in tem, da je nekaj izrečeno, ne? Da je to tisto mesto, kjer je najbolj, kjer je ta razlika najbolj opazna in najbolj pomembna. Z tega vidika, no, pač, ne seveda, ali je tukaj zdaj gleda nekaj eksistencialne sebine, bivanske sebine, ne, kar v poeziji skoraj da nekako, če je poezija, vse cence tega mora biti, ne, se vidi, ne, če ne, to je samo navadna deskripcija, ali gre pač tukaj potem tudi za neke druge tematske in tako naprej. Ampak vendarle, v poeziji je to izrečeno na nek racionalen način, ne, zato se da poezija ne more biti ep, ne more biti, torej nekaj druge potrebne, nekaj druge teroma, je pač tisto, kaj je, mislim, se bo stokrat ponovno že to zgoncano, zguljeno prespodobo Tomasa Mana, ne, da je pač poezija na orehovo jedrce manjšnji svet. In tako sem delal na poezijo, predem sem seveda slišal to, zavestil to, kot je učeno, že stokrat uporabljeno frazo. Asociacija ena pesem bo ravno premor med tem, ko bo še Denis na isto vprašanje odgovoril o vsem podatki še žensk. To je iz Menine, iz druge zbirke. V hiši je ženska. Tukaj se je nekaj zgodilo. Nekdo je obrisal sledove z objokanih okan. V kopalnici je brisača, poslikana z metulji. Na polici barvasti kosmi vate, kakor odeje za nove solze. Tukaj se je nekaj zgodilo. Če je zraspelo visi zlat, ariadni in trak, najtanjši kos perila, ki ga je še mogoče pojasniti. Mogoče. Pozabljeno pesem na ljubo. Ja, zdaj sem, ja, jaz, meni je ljuba, pa sem zdi, da se jo lahko bere tudi, kaj je poezija. Denis? Mislim, da se strinjam z pesmom, mislim, da to isto reči. Poezija pač je enostavno tisto v literaturi, kar da ne reči na jezik, oziroma, ki je jezik najbolj svoboden, ki je nima nobenih mej in lahko nastopa vsem, vsem možem nekako, mislim, se da res z malo in veliko in zdravi tega vem tudi zanimljivo, pač, da je jezik res lahko obrneš sto logiko v jeziku, lahko ne piš toliko svega, da te tako zadane tisto. Neke točke obrneš tako stavek, da pogotovo ne bova razumi nelogičen, ampak če pa najdeš še pravo podobo, lahko ustvariš en cel svet, kjer rabi nekdo, ko piše roman na 500 strani, na 1000 strani, da mogoče to pismo, takrat v času nove romantike, ne, in pisati roman proti toku, in tam isti jednak resen smo se pogovarjali za pozabo. Teži k temu, da bi spravo roman na eno stran. Tako pesem prozi, da pa poezija je čisto, ki je roman dobi pač eno stran, mogoče samo eno vrstico, tako rekli, na poeziji. In pač se mi zdi, da je poeziji pač isto, da je moč jezika in podobno. Delno sta že
delno se odgovarja, zdaj mi pa še zanima to razmerje med naravo, med svetom in med mikrokozmosom posameznika. Zdaj, kako se to pri vaju odraža v pesmi? Je narava sploh zate, Denis, pomenite si veliko v naravi, sprožilec za ustvarjanje ali daje odgovore? In potem v bistvu na ta način ti, ne? Torej, da je odgovoren ti potem zaradi tega dano vdih oziroma te spodbudi pisanja. Zanimiva se mi zdi tudi ta primerjava, ki sem vam jo umenila, med naravnimi oblikami, spravi oblikami, ki jih srečemo v naravi in potem prenosom tega posnemanja teh oblik umetnosti. Če bi se vidite, to posnemanje sploh ni načrtno, me zanima pravzaprav, kako vidva gledata na to. Ti praviš nekje, Denis, naredi iz mene gnezdo. Če? Ja, ne, mislim, da robim v naravi, ne, pač vem se tega daje, mislim, daje prej odkupno. To se sebe najbolj v naravi, mislim, če se pač vzameš čas in se pokupim v samo naravo, se zdi, da kar pač dajo odgovore, da pa podobno še naravno. Mene osebno zelo ne tako da naravno. Meni več kot pa vsega civilizacija, čeprav civilizacija prinesem pač knjige in sebe. Ampak se mi zdi, da pa v bistvu vsega pa vse naravno. Se mi človeška roka, ki posega in čuje to, mi je precej tuje. No, pač, mislim, jaz tudi seveda po svojem dvoru nekako veliko da pripada temu ruralnemu izhodišču, ne, mi da so baj izhode Slovenije, ne, ampak ni pa to seveda za osnovno nujni pogoj, ne, mislim, se obstaja tudi urbana poezija, oziroma poezija, ki ima nič naravne, pa ima komunikaj, ne, pač jaz tukaj ne bi zdaj iz tega dela, ne, neke velike zakonitosti, ne, seveda, osebno, če je to vprašanje najbolj osebno narave, pa tudi ne, če ne na pesmi, pa so, ne, sem zelo odvisno od vizualnih pisov iz narave, ne, odrejeno od teh čist sezoričnih dejstv, ki jih narava omogoča in kako se pa to poezijo kaže, najbolj nekaj se, ne, ampak ne glede na poezijo, jaz pač zelo drugih letnih časov, podemenskih, vremenskih fenomenov in tako naprej novo govoriti. Pač, težko že ni mimo tega. No. Prvo rame pač izda eno urbano bitje popolno. Ne vse vemo, da v Parizu, kaj se bo da gre cel življenje iz Pariza, ne pa živijo tam. Ali pa se bo že v Ljubljani, imaš tak, ne poznam, pač ne bi. In to so pač različne orientacije življenja, oziroma različne izhodišče, ki pa mislim, da za poezijo niso da usodno. Tudi urbana poezija, primer nekdo, ki nima takšnega odnosa do narave, ki se ga mi dva izpostavila, mislim, da je bilo prav tega odlično pesem. Mogoče, da samo mali narave najde v vezi. Ja, samo mi nam teč, tak, ki si totalni meščan, ne, ampak on je tudi v zlojih vekah pogosto, ne, ki bi bila ne, kresnice, bolonice in tako naprej, ne, kar je ena druga oblika urbanosti. No. Denis, ti si že omenil, da ne maraš patetike. Kakšen pa je odnos do nekega čustveno-ravitega govora napram potem neke ironije ali pa samo ironije? Nek zelo poseben, distančni govor, ki pa ni izuzet, da čutim pri tebi, Peter, po tvoji poeziji. To se pravi, to si mi razumel? Ne. Da si zelo noter pri izrekanju, hkrati pa vzpostavljaš neko distanco, ki še vedno zmore, tako kot recimo tudi v tej pesmi, ki se mi podaja, recimo da primer, da se malo spomnimo, ki pa deluje autentično, torej nas ne prepriča, da, mislim, nas ne napeljuje, da nam malo maskiraš, oziroma se izuzemaš, ampak narediš eno tako pravo mero povedati, ne povedati, kako izreči, tudi zelo čustvene, zelo emocionalno nabite situacije. No, tukaj pač, seveda, se pregovorim o tem, ne, če se obere, kot in drugo. Jasno je, da
kar si dve teme, težko spokoš, če si ne, to, na juno, ker se na časih obstavlja ten primarni delizem, ne, ki je danes veljal za nekaj, malo zanečljivo, ne, srpšali, ne, srpšali oznaka je to, ne. In to pač resnično velja za mnogo pesnikov, te, ki samo založno podajajo, tako, se pravi, da pesnik, ki ne postavlja distance do lastnega jezika in seveda zato, ker je stal naivna in je subjekt popolnoma padel v lastno jamo, no, mislim, ne. In potem seveda malo manj naivno pesniško, ki se pač ljudje domišljava, ne, da ste ga zmoljava, ne. Je pa seveda pač posledica potem nekih premislekov, neko minimalne izobrazbe ali ambicije ali pa talenta, no, ne vem, pač. Prav gotovo pa ne, neka distanca do prebranega, oziroma do tega, kar se proti nastaje in kar se pravi, kot tudi v neki uniji, ne, ali pa v neki, pač pripovedni strategiji, iz katere je to razvidno. No. Težko danes se potopiš v patos, ne, iz katere ne vidiš ničesar. In je to še pač, ne vem, dovoljno, ne, do pravdu danes. A si načrtno gradil, ali se je to spontano potem izgodilo, da tvoj pesniški govorec, ali pa ne vem, subjekt, ali pa jaz, ali kakorkoli že, da je, da ni potenten, da ni pač suveren, da ne izreka na enak način, recimo kot suverena izreka še kritike, ampak da je izreka bolj s neko, ne moram reči negotovostjo, ampak s neko skepso, oziroma večni spraševanjem o tem, ali se da izreči nekaj do konca. Tukaj je pa, ne, to sem prav upadil, no, da recimo zdaj na stara leta, ne, da se lahko tako reče, ne, se mi je vedno manj primerno pač operirati za prvo sebim pripovedovalcem v tem govorcem, ne. Se mi je vedno kaj, kaj ta jaz tukaj dela, ne, v tem kulturi je šel vse preko 20 let, pa pa manj, ne, je samo umelno, ne, da si središče tega emocionalnega sveta in da seveda izjavlja vse, ne, pač... Ne daš to rekla vse, poganja, ne. Da ne bi bil to, ta misli ti. Poganja, čeprav se je tudi to lahko, ne, to je dobra pesma, vse je premogli malo recimo ta primer, ne, pa še pripom. Ampak, zdaj je pa nekako se mi zdi, ta jaz je dobro nadležno. In seveda, skoraj te skušaš to nekako tretjo osebno ali pa drugo osebno, ker drugo osebna strategija je svita, ne, ker pač lahko prepeleš o tem mrsike, kaj drugač ne moš lahko. Jasno, ne, nekako se mi nekaj človek v nekak starejši, ne, nekako se vedno bolj zaveda, da ni središče sveta, ne, in da je pač temu premenu, temu sledil pisano. Kako ti doživljaš tega govorca, kako že, subjekta? Ja, sem doživljal kot strup, mislim, sem nekako rekel, da je kot put, kar ne zajima točno mene, ampak pač je narejen z nekih podob in ne izrekel točno moje mišljenje, oziroma ni enako moje mišljenje čisto. Pač, skupaj je fikcija, redke pesme, teh so res, rekel, pač čisto slepen, ampak je res nekaj jaz, se moj mnenje, ampak je konstrukt in ne doživljam tega predvajalca, oziroma subjekta, ali se misli subjekta pač kot del mene, pač preko konstrukt. Peter, še to vprašanje. Ves čas, ves opus se pravzaprav vzpostavlja pri tebi ta znana dvojica ljubezen in pa smrt. In seveda prinaša in občutek, recimo da seveda zaradi minevanja nostalgičnosti, ali pa tudi melankolije, vendar nikakor ne kot neko nasprotje veselosti. To zbrej, da ti zrušiš to nasprotje, ki je nekako stereotipno vedno predstavljeno. In seveda upeljuješ motivno tematsko vse povprek, ker so sploh zadnje zbirke, se vedno sreča, tudi smrt, ampak vedno so tudi ženske, je lepota, je ljubezen. Vedno je tudi ta neka vitalna plat življenja. Si preprosto ti, tak človek, ali kako je do tega prišlo? No, minevanje, minljivost je pač
eno od najbolj trdovratnih pesničkih tem, ne, od pamti veka. Ne, in, tako pač, dobro reči, da je v tem mojem doživljenju teh reči, ki je izvednega. Ki je izvednega je mogoče v tem ravno kar, kar če je, no, kar govoriš, da je dosto ki ta stvar je interpolirana oziroma nekaj zgarnirana z neko distanco, ki je včasih ironija, ki je včasih pač nek bašenjaški vitalizem, ne. Ampak pač, ne vem, to težko to v tem govorim, pač tako nekako. Vse jasno, ne, vse kako pa ne se človek zaveda minevanja oziroma smrti, no, če tako nekaj što. Posledno besedo vseh besed, ne, če hkrati ne veš za ljubezen, za no, gleda si žensko, skratki za neke bolj vitalne, erotične zadeve, za lepoto, za tisto, kar pač z minevanjem mineva. Kaj je škoda, da je mineva, ne, se če bi je bilo škoda, oziroma če ne bi bilo te nekaj bolečije, potem bi te sve ostali spomeni. V prvencu si napisal, kaj ti samota ni nikoli deliva, bolj je senčna, težji je njen izredi sad. Izredi verzi za energije, če ste mogli. Ja, to je zelo zanimivo. Ja, ki sem bil tako rekoč v spolu mladosti, kot doživel v spolu mladosti. V spolu mladosti? V spolu mladosti je na sadu, na eno slovensko. Spolu mladosti. Spolu mladosti je en tekst na slovensko. Iz socialnega realizma. No, skratka, takrat sem jaz resnično pisal religije in to, kar je bilo takrat popolnoma anahronično, ne, ki sem tam tudi metri bilo. In to tudi na enostavni imel nekaj večega bilo. Ampak ja, no, ampak mislim, ta religično tom je potem nekako se vlekom izpostil, da sem resnično zadatnega. Ne vem, ne znam tukaj, ne znam tega pojasniti. Zelo natančen bralec tvojih knjig je Borut Dumbač, ki je prispeval tudi dve spletni besedili, dvema pesničkama zbirkama, ampak zdaj moramo malo se zamejiti, zaključiti, tako, ker vidim na uro. Običajno to je kar daljši pogovor, so tisti, ki pridejo večkrat vajeni, ampak imamo še nekaj za naponec in to je, Denis je tudi veliko prebral in ima neko vprašanje za te. To si ponovadi, oziroma izpostavljajo tudi neki pesmi, ki se mi zelo všeč. To je taka edinstvena priložnost komunikacije. Ja, zdaj, tudi se prebral cele opusne. In je bilo zelo bil všeč pesem za spirko, in sicer Noč in riba. To je zelo dobro. Noč in riba. Noč in riba. Noč? Ribe. A je ribe, aha. Ta pa kot dobra. Aha, ja, ja. In z te zbirke, spet na svoje potomne. Kaj to zbirke? Sem jaz, ki je jaško zdaj. Sem jaz, ki je popolne, ta pa kot dobra. Kako? Sem jaz, ki je popolne. Mislim, svoj sami zbirka mi je nekaj postavljena, ampak te dve pesmi sem pomislim, da sem v tem času še en 10-15 let. Ena, bo če prebereš, da, ali pa, ne vem, lahko postaviš kot vprašanje? Vprašanje je postava, da se kaj, ovo se še gond, dvakrat se pojavlja, ovo še gond pesmi. Aha, prijatelj. A ja, zato pa sem dvakrat napisal pesmi. Enkrat ti bo še žil, pa enkrat smo na nulu. Predvidevamo, da ste na prijatelj? Ja, sem na prijatelj, da se... Zelo zanimljivo. To je zelo zanimljiv človek, ki je žal pokojen, mislim, nekaj pač nekaj enkratnih stvaritev. Kdo je živel pred 20 leti, dobro ve, kdo je bil, da je bilo kdo leto šla spelo. Nesečna in po svoje navdihujoča osebnost. Brez se prijatelj, no, ti so se cel življenje pripirala in tudi umrl je, tako da smo tako da pol skregala, ampak Bog pomagi, ne. Pač nekak sva brak rik na stajca, ko se reče, ne, kot dobro in hudem, ne. In da eno pesnico napisal, kako je bil še polno pri močeh in svojo bandalo v rok, restaurirala se cerkve po Štajerskem, v študentskih časih, ne, se je sebe razvedel za restaurator, ne, da se vsako letja te štiri leti restaurirala po poraznih cerkvah, na gričih in tako ne, in živela precej bojemsko, tudi tem, da se bila v Farožih.
No, to je bilo eno poglavje, drugo poglavje, potem, ko je on bil nesrečo in zbolel, je padel v strah od depresije in se je vračal po polju in tako naprej. Drugo poglavje, drugo življenje, se je to pa to ne bilo. Enostavno. Pesnik. Jaz sem recimo enkrat gledala na Vrhniko, tam, kjer je živel. Nekje te je dobil? No, da, je pa ne izdal dve zbirke. Jaz sem pa ena izdal še pol posmrti. Če lahko še pošli, da bi pesem. A ti voliš, da preberi eno pesem od teh, ki ste ga tako zavedali? Za konič? Če še malo vprašavate, to bi šel del. Se pa moj, da ni tako zelo dolga. Da je že košarka pregajna. Se niso vrata zaklenjena. Naša vrata so vedno na široko odporta, za prihod in odhod. Če vas nama, če jaz pošljujem. Noč in griga. Vidite dve deski niste enake. Pri strani se sedaj v zahodski čas. V šprane se nabirajo predložene besede. Preščeč kukavica zapušča leseno uro, potem tu in tam razgrska zložena ramena. Dunaj pa široka reka zraka prezdiguje škrbe smreke. Po deseteren vzdih pada v dolino kot tečanje. Ljudje se obračajo na dolini postelj. Njihova bleda svetloba za hip oplazi razmrščeno zvezdo, prežečo v dobrodni let. Južna noč napenja nebo in ti, ki bi rada že sanja, skozi tvoje šprane šlijo razmogajoče ribe, sele, kada je kukavica s plastičnim brunom poteče. Hvala, hvala obi. Hvala, Rosija, prišel tu podatno, ki je skrl. Mislim, da se je spomnil, ne, tako pa nisem vedel, kaj je bilo. Je v tega že 30 let, ne. Je zbrno nam prostor, ki je zbrac. Boče ga komentar, vprašanje, da če bi se vsem vam, ki ste prišli, zahvalila, tukaj je v duhu pesniških zbirk, predvsem Kolškovih naslovov, Vino. Najlepša hvala še enkrat Denisu Škofiču, da si prišel, in Petru Kolšku, ki se da tudi tako čim iz Ljubljane. Z biciklom do stopa. Denis pa iz Črnošnice. A kje tam je po pošta? Črnošnice. Thank you.